Sam ja, pa saj vidim, ja. Lahko vam. Zdaj sva duo. Rebeka, Natalija, kaj pa je zdaj to za en slupen duet za dol past? Duo na re. Duo na re. Dve strupeni babnici so se najdli in se nimaš kaj drugega, kot potem, da je Bor Zuljan dal naslov komada strup. In kje ste se našli ravno? Vidve, mislim, obe dve sta blazno karizmatični. Jaz bi se malo zbavil, da ne bi vse vesla, ne? Kakšne torbice. Se na snemanju spota sva se kar zbunkali, ja? Ja, mi dve sva na snemanju spota bile v boksarskem ringu in sva se stepli. Kje smo se pa našli, pa jaz moram priznati, da smo se dolgo iskali. In ponavadi pravijo, da če kdo išče, ta najde. In nekako smo se našli. Rebeka, danes si najbrž vsa nostalgična in raznežena. Vse veš, mineva eno leto od tistega dne. Pa me zariva, spadaš zdaj med tiste, ki pravijo, da bi si raje odsekali roko, kot če kdaj zmagali na imi. Ne, ne, sploh pod nobenim pogojem. Nič si ne bi odsekala. Še dobro. Sam kake prav pretirane želje, po zmagi pa več nimam. Ne. Tudi Eurosong, tam mednarodni auditori, te nič več ne vleče. No, z velikim veseljem bi šla gledati, z velikim veseljem bi še kdaj stopila na odar, predstavljala tudi med drugim državo Slovenija, vendar definitivno pod drugačnimi pogoji, kot so bili pač preteklo leto. Natalija, bilo je v preteklosti kar nekaj teh odmevnih poskusov na imi SOS, pa pridi malo bliže. Se še lahko obetamo kakšen nov poskus, ker bilo bi super, ne? Ja, če sem zdaj Rebeko poslušala, in če poslušam njen nasvet... Ostani doma. Ostani doma, je rekla. Ne vem, čisto, mi smo vedno delali po skladbi. Če se nam je skladba zdela dobra, ko sem jo dobila, potem sem začutila željo in če nisem, nikoli ne delamo na silo in da bi pač morala se pojavljati na festivalih. Bomo videli, ne vem, nikoli ne rečem ne, ker sem že toliko pojedla zrečenega kruha v življenju, da sem reč tiho. Strupeni dojetno, lepša hvala. Enako, prosim. Enako. Hvala.